Redni občni zbor Združne Kraške banke Trg Gorica bo 26. junija 2020 ob 12. uri na sedežu družbe v prvem sklicu in 30. junija 2020 ob 17. uri na sedežu ZKB-ja na občinah. Letošnji občni zbor bo potekal na poseben način, saj se bo udeležba članov na občnem zboru mogoča izključno prek povlaščenca in brez fizične prisotnosti člana. Banka je namreč odločila, da zmanjša tveganje povezano s trenutno zdravstveno krizo in izkoristi možnost, ki jo predvideva italijanska zakonodaja. Člani si lahko dokumente z informacijami o občnem zboru ogledajo na spletni strani banke, razdelek Člani občni zbor 2020. Uporabniško ime in geslo za ogled dokumentacije lahko člani zahtevajo na poslovnici ali preko Povirjenega elektronskega poštnega predala. Za kakršnakoli pojasnila v zvezi z imenovanjem povlaščenca, posebej v zvezi z izpolnjevalnim poveriljnicam in navodili za glasovanje, ter njihovo predložitvijo, se člani lahko obrnijo na tajništvo direkcije ZKB-ja oziroma na povlaščenca med poslovnim časom. V glede na dejstvo, da je odeležba na občnem zboru možna samo prek pooblaščenca, lahko člani, ki imajo pravico sodelovati in glasovati na občnem zboru, pošljejo vprašanja o točkah dnevnega reda na naslov o z2020. avna. zkb.it. Banka bo lahko na vprašanja z isto vsebino v predpisanem roku, to je do 22. junija, dala skupni odgovor. Odgovori na vsa prejeta vprašanja bodo objavljeni na spletni strani banke na naslovu 3x200. zkb.pk. razdelek Člani občnine zbora 2020. Kako se vdeležim občnega zbora? Sodelovanje na občnem zboru je mogoče samo preko povlaščenca. V skladu z določbami člena 27. pk. ena statuta se lahko vdeležijo občnega zbora in imajo volilno pravico. Izključno prek povlaščenca vsi člani zadružniki, ki so opisani v članski knjigi, vse na 90 dni pred datumom prvega sklica, 26. junija 2020. Povlaščenec je oseba, ki jo je banka opredelila za zastopanje vseh članov. Banka je imenovala notarja Damjena Hledeja. S pisarno v Gradišču obsoči ulica San Mikele na položaj povlaščenca v skladu s členom 135 Unice zakona o finančnem poslovanju TUF. Kako glasuje povlaščenec? Povlaščenec glasuje v skladu z navodili, ki jih je prejel od vsakega člana skupaj s poverilnico. Povlastilo velja le za zadeve, za katere član predloži navodila za glasovanje. Kot je navedeno v poverilnici, na občnem zboru povlaščenec glasuje po navodilih članov in ne glasuje na način, ki bi se razlikoval od njihovih navodil. Do občnega zbora so prejeta navodila zaupna. Kako poverim povlastilo povlaščencu? Člani poverijo povlastilo za zastopanje z izpolnjevanjem in podpisom namenskega razdelka poverilnice. Kako navedem pobljaščence v svoje glasovalne namire? Vsak član lahko naveže svoje glasovalne namire z izpolnjevanjem namenskega razdelka poverilnice. Kje najdem poverilnico? Član lahko poverilnico prenese spletne strani banke, objavljene v uporabniškem območju razdelka Člani občni zbor 2020, ali pa zahteva v poslovnici. Kako posredujem poverilnico poblščencu? Poverilnico in navodila za glasovanje lahko član predloži v zaprti ovojnici v poslovalnicah ali na sedežu poblščenca. Pošljite jih lahko tudi na naslov ovirenje elektronske pošte, pp.blaščenca, po dokument podpisan z digitalnim potrdilom. Navodila za posredovanje poverilnice in navodila za glasovanje so objavljena na spletni strani banke. Razdelek Člani občini zbor 2020. Poverilico in navodila za glasovanje, vključno s podpisano kopijo osebnega dokumenta in v primeru pravne osebe dokumenta, ki dokazuje poblastila zastopnika, morajo člani poslati do konca drugega dneva pred datumom občnega zbora v prvem sklicu, to je 23. in 59. dne 24. junija. V istem roku lahko člani spremenijo ali prekličijo poverilnico in navodila za glasovanje na enak način, kot velja za predložitev. Za kakršnakoli pojasnila v zvezi z imenovanjem pooblaščenca, po, posebej v zvezi z izpolnjevanjem poverilnice in navodil za glasovanje ter njihovo predložitvijo, se člani lahko obrnejo na tajništvo direkcije ZKB-ja oziroma na pooblaščenca.